Si è facile, facciamo trovare Daniela, mia moglie. Veselimo sa jutrišnjega nastopa, pa da se nam nič zmotli, pa nam da bo lahko prav. Imamo se super, tukaj je, sami smo. Imam dosti prijateljic. Imamo se se na tem dobrošnjivo, zelo super. Meni je bilo danes zelo všeč. Se posebej zajtrk zelo dosti smo peli, pa tako lepo, ki je vam všeč. Meni je zelo na... Trino sem trošil! To je še zadnji dan, ki vas lahko pokličete. Krlica. Frizura. Krlica. Zadovoljni? Moraš biti. Če imate škarje, lepo pozdravljeni, zadnji dan tega tedna se zopet javljamo iz našega tabora. Prva kandidatka, ki bo z nami spregovorila danes, je Katja Vajda iz Bukovcev. Katja, kako si? Super. Kako se počutiš na taboru? Je bilo do sedaj vse v redu? Zelo v redu. In kako se mogoče letošnji tabor razlikuje od prejšnjih? Je kaj novega? Ja, pač program se je malo spremenil. Drugače pa super kot vsako leto. Kakšne pesmi letos pojete? So ti všeč? So zabavne ali so bolj počasne? Pesmi so na temo hrana. Vse pesmi so zanimive kot vsako leto. Ene so hitre, ene bolj počasne. Tako kot tudi mora biti, a ne? Kako pa se ti je, kako ti je bil všeč včerajšnji tematski dan? Si se kaj novega naučila morda o hrani? Ja, nekaj sem že vedela, nekaj pa sem novega izvedela. Čebelarski zajtrk ti je bil všeč? Ja, imam rada med. No, super, potem si bila sicer ena izmed redkih, ampak ti si imela tako zelo dober zajtrk, če ti je bilo všeč. Kaj pa ste še včeraj zvečer počeli, kaj si ti kuhala? Mi smo delali obložene kruhke. Vsaka skupina je imela pač delala za svojo kuharico in smo kuhali različne jedi. Bile so zelo super. In se program je že pripravljen, že do potankosti ali še manjka nekaj detajlov? Sedaj po večeri dopolnjujemo še naš program, vadimo še skupne pesmi, potem pa sledi zabavni program. Tako, najlepša hvala, Katja. Drugi kandidat danes je z nami. Kdo? Nejc. Nejc, kako si? Vrede. Kako se počutiš? Vrede. Si bil včeraj zelo zmatran, kaj ti videla sem, da si zaspal med prvimi. Ja, je res.
Tematski dan, kaj zmatral si bil, hitro smo se mogli stati, a ne? Ja. Kako pa kaj uživaš na taboru, imaš tukaj prijatelje, ti je všeč? Ja. Katera pesem pa ti je najbolj všeč? Ritem se to. Zakaj? Ki je spet v krogu se vrti. Ja. Vesela je, fejst. Kaj pa hrana na taboru, ti je všeč? Ja. Kaj do sedaj ti je bilo najbolj všeč, na primer od večeri? Katero večerjo si imel najraje? Ko smo imeli tematski dan. Aha, takrat ste sami pripravljali hrano, ne? Ja. Kaj si pa ti pripravil? Mi smo narezali sadje, ampak smo še naredili čokolado v omake. Wow, to je bilo za desert? Ja. Zelo super. Kaj pa bi še povedal našim gledalcem, ki te zdaj gledijo, mamici in očku, bi kaj sporočil? Če nimam telefona. Ne, samo ona pa te bo danes videla oziroma jutri te bo videla preko interneta. Kaj bi ji povedal? Bo nam pridno na koncert. To pa vsekakor tudi bo. Najlepša hvala, Nec. Četrti dan tabora bo z nami spregovoril gospod. Niko. Kako si, Niko? Super. Zakaj si super? Ker je vredno na taboru. Zakaj je vredno na taboru? Zato, ker so vrede pesme, pa tematski dan je bil včeraj super. Pa batarije delamo, ja. Kakšne bedarije? Ali zelo jeziš animatorke? Niti neverjetno. Ali pa jo, ne vem. Kako se ti kaj dopade to, ko zvečer spiš skupaj s svojimi prijatelji, ko se lahko igrate, ti je to všeč? Imaš rad takšen način tabora? Ja. Imaš tukaj veliko prijateljev? Sošolcev ne, imam pa druge. Kako se ti kaj všeč animatorke, se veliko igrate? So vam pripravijo kakšne igre ali vas samo pustijo same? Se pripravi igre, ja. Kaj ste se na primer šli te dni? Šli smo se živali, igrico, pa danes smo se šli potipavanja, da ugotoviš, ko imaš zavesene oči, kdo je. Pa mala si je veselica. In si kaj znal? Ja. Katera je bila tvoja skupina? Čokolade. In na katerem mestu ste bili? Sicer četrti. Ampak ste se zelo potrudili, kaj ne? Ja. Tako je, potrudili ste se tako kot vsi. Najlepša hvala, Niko. Kaj pa bi še ti za konec sporočil našim gledalcem? Kaj posebnega? Ja, jutri je nastopna ob 7. zvečer v centru, pa super so mam. Najlepša hvala, Niko. In kako se mogoče letošnji tabor razlikuje od prejšnjih? Ti si imela tako zelo dober zajtrk, če ti je bilo všeč. Kaj pa ste še včeraj zvečer počeli? Kaj si ti kuhala? Mi smo delali odložene kruhke. Sedaj po večeri dopolnjujemo še naš program. Pod številko 4 se danes skriva kandidat po imenu? Gašper. Gašper, ti si prvič na taboru, ne? Ja. Kako ti je všeč? Vrede. Kaj ti je najbolj všeč od celega dneva, ki ga preživimo tukaj na taborju? Je to morda jutranja telovadba, vaje, kosilo ali večerja, morda igre, ki se jih gremo? Kaj imaš najraje? Igre. Ali se igraš tudi v prostem času? Tako te malo. Ali raje morda počivaš, ker si utrujen od vaj?
Ne. Se torej igrate s prijatelji? Katero igrico se igrate zgoraj v spalnih prostorih? Kaj počnete? Monopoli se igramo. Že cel teden se igrate Monopoli? Ne. Zaključek. In koliko si že prislužil, koliko hiš že imaš postavljenih? Kar, to ste. Boš torej praviš, da zmagal? Ja. Bravo, bravo, Gašper, mi bomo držali pesti, da boš zmagal pri Monopoliju. Povej si že, dobro pripravljen za jutrišnji nastop, že vadiš sam doma, tudi besedila in to, da boš vedel na pamet? Ja. Kaj pa bi še ti povedal mamici in očku, ki te gledata po internetu? Ne vem. Jih kaj pogrešaš? Malo mogoče. Malo mogoče. No, vse to, to moraš vse. Jutri pa se vidimo, ne? Pa jih boš lahko videl in se bomo pozdravili. Potem pa kaj pa sledi po koncertu? Zabava. Zabava, tako je. Najlepša hvala, Gašper. Z nami pa je v tem trenutku Urška, ki letos ni prvič na taboru. Je tako, Urška? Ja, sem že četrtič. Torej si že od vsega začetka na našem taboru. Ja, tako je. In kako se ti kaj dopade letos? Ti je všeč? Bi mogoče kaj spremenila, kaj je dodala? Bom tako povedala, da vsako leto lepše. O, kako lepo si zdaj to povedala. Kaj pa ti je letos najbolj všeč? Se rada družiš s prijateljicami ali je morda hrana še boljša ali pesmi? Kaj naraje počneš tukaj? Je glasbeni tabor, zato seveda pojem. Najraje poješ. Povej, imaš tukaj veliko prijateljic? Ja, šest sošolk. Wow, to pa je zelo vredno, ne? Se lahko družite ves čas. Ja. Če se jutri najbolj veseliš, morda koncerta, piknika, ki ga bomo imeli v popoldanskem času, ali morda večerne zabave? Najbolj koncerta in tudi seveda večerne zabave, potem pa še piknik. Večerne zabave morda zato, ker boste nagrajeni torej za celotedenski trud, a ne? Ti tudi igraš harmoniko, sem videla. Ja, tako je. Lepo. Urška, želimo, da jutri kar najboljše odigraš. Kaj pa bi še povedala našim gledalcem? Imaš kaj za povedati? Ja, prosila bih, če jutri pride na koncert, tako bi še bilo lepše. O, zelo lepo si to povedala. Najlepša hvala, Urška. Zadnja tabornica danes, ki bo govorila z nami v naši taborniški spovednici, pa je 15-letna. Ajda. Zdravo, Ajda, kako si? Super. Ti si že dolgo članica našega društva, povej, kako se počutiš med nami, kako je na letošnjem taboru? Pa super, ja, tako vsako leto. In kaj ti je morda najbolj všeč? Hrana, ker je zelo dobra. Ali kaj pogrešiš Atija in mamico? Ja, malo pa že, ja. Brata? Tudi. Sobetince? Mhm. Kako misliš, da nam bo jutri uspelo? Na koncertu smo se dobro pripravili. Jo, pesme so zelo dobre, pa mislim, da bo tudi koncert uspel. Tako, Ajda, mi ti želimo, da odpoješ super jutri, kar najboljše. Sedaj pa še ti, kaj imaš za povedati v našo taborniško kamero. Ti morda leži kaj na duši, ker smo seveda ravno kar v spovednici. Se imaš česa za spovedati? Pa niti ne, jo samo prosim, da pride jutri na koncert, da bi čim več ljudi. No, super, to seveda vsekakor bojo. Najlepša hvala.
Kot zadnji pa bosta danes v paru nastopili animatorki Mojca in Metka, oziroma na taboru jih kličemo tudi Tikva in Murka. Tako, kaj ti nastopata v slavni skupini Trio Zelenjava. Dragi, z Vitko Papriko. Zdravo. Paprika, kako si? Čuj, v redu bo. Pa vidvi? Jo sem v redu, veš. Tikva je vedno v redu, ker je tako obilna. Ne vem, njej je vedno v redu, veš, ker njej se sploh, njej se dan zelo hitro obrne, ne? Veš, ker je takšna, ne? Murka, kak si pa Tika? Lačna. Zakaj si Murka lačna, če pa smo jedli? Zato, jaz sem vedno lačna. Murka je vedno lačna in kdaj imamo kakšno turnejo, ona nam vsa poje. Vsa hamburgere, razumeš? Pridemo v hotel, ona vsa poje, vsa poje. Kaj vidi bi kaj zapela? Ja. Kaj pa? A ja, imamo uspešnico, novo, zdaj smo izdolje glih CD. Kako sem nora CD, kaseto smo izdolje. Lahko jo kupite na tržnici, na Ptuju. Če ona plošča. Ja ne, sad smo v vseh treh pač oblikah izdolje, ne? Imamo ploščo, pa imamo kaseto, ne? Imamo CD. Ja, CD tudi, imamo samo za CD, a nimamo gnara pa. Pač imamo ga bolj malo, ne? No, lahko pa ga kupite na tržnici, na Ptuju, tam zraven paprike pa paradajza. Ko je tista stara tetika, tako je na začetku, pri prvi drevi, dobro? Redi. Zdaj bomo pa zapeli eno uspešnico z našega CD kaseta plošča in bomo zapeli. Tikva poja dol. Je Murka začne, ne? Ne, začnemo. Murka začne. Ti začne. Pa Murka začne. Znači ti vedno prva. Pa ne, mi je začela vedno. Hajdi, hajdi. Daj ne velci in di bege. Hajdi, hajdi, braus du zum glücklich sein. Hololaidi, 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 komm doch wieder zurück. Hvala, hvala. No, drugače, sta to bili torej Murka in Tikva. V realnosti pa sta Mojca in Metka. In bosta sedaj nekaj povedali o letošnjem markovskem taboru. Povejta nekaj, povejta pet besed, ki opišejo letošnji tabor. Otroci. Igre. Hrana. Spanje. Najboljše pesme. Petje. A ja, to je bilo pet. Žal sem imela matematiko na maturi 3. Boga. Povej takaj o mokrih tuših. Zakaj pridemo noter vedno v poplavo? Tušira se na noč 36 otrok. Imamo samo 3 tuše. Brez zaves. Tri tuše, ne? Brez zaves. To pomeni, da če glih so ne vem kak suhi, tako kot Niko Kosanec, pa se lahko skrijejo v kot, še vedno boš pricka se vse, ne? In pol pridemo meta zadnje, ne? Pridne animatorka. Ki se zadnje stuširamo. In vse počistimo za sabo. Sam prvo naš skot preš vrata v tuš prvo v tebe, te že zalije, pa se že stuširaš, ne? Povejte kot animatorki, kako poteka delo z otroci, je morda kaj naporno, ste že utrujeni ali še imate energijo za zadnje dva dni? Za zadnje dva dni najbolj čuvamo energijo, glas pa pač sam povej, kak smo, ne? Ja, delo z samimi otroci je zelo zabavno, otroci so pridni, poslušajo, ubogajo, glasi pa ja, tako kot je Metka že rekla, malo trpijo, ampak upajmo, da bodo zdržali do koncerta. Kaj pa drugače, kako poteka vaš dan na taboru, morda enako kot otrokom, ali ve počenjate še kaj dodatnega? Slišali smo že, da pripravljate igre za otroke. Prvo kot prvo, vjutro lahko 15 minut že spimo. Kot otroci telo vadijo. Ja, mene smemo takoj vjutro še zašvicati, halo. Ne, torej najprej 15 minut le spimo,
potem pa hitro odidemo v Zav center, pripravimo vse za zajtrk. Po zajtrku pospravimo pa pomijemo vseh 45 krožnikov. Potem se tako kot otroci odpravimo na vaje, pridno pojemo, vmes malo počivamo, pripravimo malico. Ja, pojemo malico. Tudi to. Pol, peljemo otroke na kosilo, pa tam pač skrbimo, da je vse v redu, ne? Uh-huh. Red in mir. Potem jih zabavamo na posebne načine, ali gremo počivati s pravljico, ali pa se igramo. Socialne igre, ali pa take igre, ki razmišljamo. Tako da nije glih se zapustimo, ne? ja, pol pa gremo spet na vaje. Potem pripravimo otroke na sveto mašo. Spet kakre družabne igre. Povejte, kako pa se pripravite na večerno umivanje, kajti takšna masa otrok, to potrebuje kar nekaj logistike. Ja, to je verjetno najbolj naporno, zato ker se vsi moramo poraskladiti, katera skupina gre se kam tuširati. Potem mora vsajena animatorka biti zraven svoje skupine, kjer jih pač čuvamo, da se res, ker se majhnim otrokom v tuših, ki je mokro, pa ni zaves lahko hitro kaj zgodi. Tako da pač res pol poskrbimo, da se vsi lepo pač stuširajo, pa da so pripravljeni za spanje. Ob kolikih pa greste spati ali imate zvečer oziroma po noči še kaj dela z umirjenjem naših otrok? Res? Me to pitaš? ne. Praša pač, ne, mislim. Veš, če se že menimo, ne? Ne, vse so kar pridne. Moram reči, da ta manjši otroci pod 9 let kar hitro zaspijo. Mislim, so še živi, ne, ko se pač spravljajo spati samo... Res, a bolj pa vmerajo, ha? Samo, ko pač se vgasne luč pa pove pravljica, mislim, da pol zelo hitro zaspijo. Malo več problemov je s starejšimi. Čeprav je pač ura ob 11, ne? Se zgodi tudi, da ob pol enih pobiramo telefone, pa pol zaspimo. No, seveda na taboru je potrebna red in disciplina, za kar skrbijo naše vrle animatorke. 10 nas je, jaz vam čestitam za vaše... za vaše vztrajno in res kako se reče, hvale vredno delo, častno hvale vredno delo, ki ga opravljate in upam, da se vidimo prihodnje leto. Zagotovo. Tako je. Reči Murka. Murka. Kaj pa bi še Murka in ti hva vedle povedati našim gledalcem oziroma našim najzvestejšim fenom? Če mi Murka več ne bo odpusla, ni za jesti jaz drugo leto ne meč tu. Se Murka se zdaj odloča, da bo šla na dieto. Se prav tak. Se že praviš debela. Murka, to si je rekla že včeraj. Danes resno misli. Ni, danes si pojela 3 litre slova leda. Murka vsako leto nekaj gre na dieto, pa sploh ji ne uspe, razumeš? Samo zelena, celi cel, tako da bruha. Ne, strah, da načrtno bruha. Da, ti pa si tak cela rumena cel čas, nehaj. Kaj je? Ti pa si tak cela... Rdeča sem, by the way. Jaz sem rdeča, paprika, dobro? Zdaj sem pa še pač bolj, ker je sonce. Sorry, sem občutljiva. Čas je lahko tudi zgnilim. Mislim, kar nekaj, razumeš? Grem malo ven, da bi se malo posončila, najkrat začnem gnilit. Mislim, halo, pa sloh ne smem preveč vode pit, ker začnem gnilit. Kar nekaj, gnilim, razumeš? Ja, se Murka, ti zgnilil, no, tako sprhni, veš, notre. Daj, Murka, ti si tako grenka včasih, veš, kak si lahko, tako britka si, veš? Prav britka si, veš, kak se obnašaš, razumeš, ko si britka, mislim, kaj ti jaz moram pomagati? Tudi paprika se mora solit. Pa kaj smo ti naredili, da si taka? Zdaj se bo popeti joko. Boga. Dobro, v redu. Gremo zdaj, ker zdaj moramo iti nazaj na vaju. Moramo voditi, ker imamo jutri koncert v Zagrebu. Ja pa, baje bo 15.000 gledalce, zdaj pa bomo videli, če je vnotri ali vune. Vsi bojo vune. Vsi. Veš, to je dober znak, če so vune, ne? Povejo, da nas poslušajo. Čuje. In gremo, 3, 2, 1, adio. Ciao. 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 Ciao.